Dobro jutro, dragi prijatelji. Lepo vas pozdravljam iz San Giovanni Rotonda. Zdaj vam bom nekaj pokazal in sicer tole za mano je Pater Pi. In sem pri njemu. Sem v San Giovanni Rotondo, ura je precej zgodaj zjutraj in sem pobegnil iz hotela. Moji romeri, dva avtobusa še spijo, jaz še pa sem namičkano molt, ker sem že glih glavno tukajle. Kdo je Pater Pi? Pater Pi je svetnik 20. stoletja, ki je bil malo čudodelni mož. Po njemu so se dogajali veliki čudeži, sprobrnenja. Bil je precej bolehen, da ni mogel vojsko, a bil je toliko premoči, da bo cele dneve spovedoval. Veliko je delal z ljudmi, za ljudi, molil, bil zelo korekten. Jaz se že, odkar sem duhovnih, njemu priporočam za zvestobo, za čisto, za ustrajanje v duhovniškem poklicu in danes sem ga šel obiskat. Tole bi vam nekaj želel povedati. Imamo ogromno svetnikov v nebesih, ki za nas prosijo. Nabirajte si prijateljev med svetniki in jih povabite v svoje življenje. Nabirajte si prijateljev med svetnike in jih prosite, da vam pri Bogu prosijo za milost in za pomoč. Nabirajte si prijateljev med svetniki, da boste lahko molili in se bolj poglobili v odnosu z Gospodom Jezusom Kristusom. Pater Pi je bil velik prijatelj ljudi, velik prijatelj grešnikov, velik prijatelj bolnikov, velik prijatelj revežev, velik prijatelj Jezusa Kristusa. Tako velik prijatelj, da je celo prijel Jezusove rane. In to ni nek hec, ni neka izmišljotina, ampak dejansko je imel na sebi rane Jezusa Kristusa na rokah, na nogah in ob strani. Na prsnem košu. Tako da je tudi zaradi Jezusa veliko trpel. Še nekaj, tako da mi zelo svetnike poveličujemo, vendar biti svetnik, to ni nekaj z rožcem postano. Biti svetnik je kar ena trnjava pot. Vsak Jezusov prijatelj tudi nosi križ in nosi nekak križov pot v svojem življenju. Pater Pi je imel hude boje, tudi s hudim duhom. Mimo grede, hudi duh obstaja in človeka zapeljuje. Imajo hude boje, tudi bolečine in preganjenja izven cerkve, pa tudi žal znotraj cerkve. Svetnik ni nikoli nekdo, ki je zelo popularen, dostikrat pa ima zelo močno utrjene kosti med stopali in koleni, kajti doživlja ogromno polenov in nizkih udarcev in Pater Pi vse to premagoval. Z molitvijo, ponižnostjo, pobožnostjo in ustrajanjem. Svetnik ustraja. Svetnik je ustrajen na poti do Jezusa Kristusa. On ne popušča, on ne menja poti, gre naprej, gre tisto, kar čuti v svojem srcu in ustraja na svoji odločitvi. Pater Pi je doživljal tudi teme, vere, tako da ni nič Boga čutil. Si mislil, kaj je Bog, ampak je ustrajal. Mi, kristjani, smo povabljeni, da ustrajamo. Padamo, ustrajamo. Padamo, ustrajamo in gremo naprej. Na nek način so svetniki vsi tisti, ki so zmagali maraton življenja. In tečemo, vsi hodimo maraton. Ustrajaj. In naber si kakšnega prijatelja med svetniki. Si ti Pater Pi, prosi za nas. In vse dobro vam želim. Lep pozdrav iz San Giovanni Rotonda.